Ole, pozdravljeni. No, takole. Danes bomo govorili o vnetih, o težavah, ki v bistvu odgovarjam na eno vprašanje. Gospa mi je napisala čisto preprosto vprašanje, kako si pomagati pri zdravju. No, z vami sem Minka in jaz bom sicer dala kar na screen share, ker mi je bolj enostaven, da vam preko slik kažem to, kar bom razlagala, ker na konc koncev. Takole je bolj enostavno razlagati. Glejte, imamo tukaj klepetalnik, tako da za vse, ki imate kakršno koli vprašanje, dajte prosim napisati vprašanje. Vprašanja lahko sodelujete, da se razumemo. Tako da jaz imam sicer tudi mikrofon priklopljen. Če bi bilo karkoli, kakšno vprašanje, pač vprašajte, ker jaz ne morem vedeti, kaj vi ne veste in kakšne težave imate. Tako da v glavnem, ja, potovanje po svojemu telesu, zdravje. Dejstvo je, da ne moramo biti srečni, če nismo zdravi, in to je pač osnova in začetek. Fizično telo je tukaj na zemlji potrebno, to je vozilo naše duše. In ja, če nam manjka vitaminov, tudi pozitivno ne moramo razmišljati. Danes bomo govorili dejansko o vnetih, zato ker sem dobila vprašanje gospe. Kako naj si pomaga v primeru, lejte to, občutljiva je na gluten, ima občutljivost na sladkor, ima šibke nohte, vnete dlesni, slabo koncentracijo, nezadrževanje vode, s tem ima težave inkontinenca. Potem to je pa zdaj ena druga gospa mi napisala, suha nožnica v meni, kar v bistvu paše v isto kategorijo, in suha sluznica oči. Tako da v glavnem. Danes bomo šli o vnetih, vam bom razlagala o homocisteinu, o vitaminih, topnih v maščobi, ker to je osnovno znanje, ki ga dejansko mora imeti vsak. Ker na koncu koncev, lejte, v znanju je moč, ne? Znanje, če ga imaš, ti ga nihče ne more vzeti in zaradi tega pač svoje življenje. Pač, ja, dobesedno svoje življenje posvečam temu, da izobražujem ljudem, da podajam informacije, ker bolj kot smo ozaveščeni in več kot imamo znanja, lažje se postavimo pač v svojo moč. No, zdaj mogoče za vse tiste, če boste gledali posnetek, jaz sem avtorica parih knjig o zdravju, do zdaj sem napisala 5 knjig o zdravju. Prva knjiga je, ko imajo hormoni žur. Ta je prodana v tisočih izvodih, oziroma vse knjige so prodane v tisočih izvodih, tako da niti ena ni manj kot tisoč izvodov. Tako da v glavnem, to so knjige, ki ljudem pomagajo do razumevanja. Prva knjiga, ko imajo hormoni žur, do osnov, da razumemo sploh, kako telo deluje. Druga knjiga, ko ima življenje žur, se pogovarjam, razlagam o psihičnem počutju, potem tretja, razlagam o tem, odkot prihajamo in zakaj se nam dogaja to, kar se nam dogaja, se pravi, odstiranje tančic pozabe, ker smo tako ali tako pozabili, kdo smo. Naslednja je potem vodič po celem telesu in recimo danes sem dobila vprašanje. Gospod je imel poškodbo glave in me je sprašal, kaj naj naredi, ker vidi zdaj, da okrevanje ne gre dovolj hitro, ker ima slabo kri. Kaj mislite, katera čakra mu ne dela? Poškodba glave, slaba kri. Človek bi rekel, ja, pač v glavi nekaj ne dela, slaba kri, povezan s srcem. Ne, korenska čakra. Korenska čakra proizvaja kri, vpliva na proizvodnjo krvi, na fizično moč in na delovanje možganov. In dejansko sem mu povedala, kaj mora jesti. Čim več rdečega, in o tem vam bom tudi danes razlagala, čim več zaščitnih snovi, rdeče barve in čim več čistilnih snovi, komplementarna barva rdeči je zelena, se pravi temno zelena, sem spada rukola, sem spada zelena, peteršilj je bolj blag. Vse, kar je grenko, recimo regrat je zdaj ta trenutek tisti, ki je res dober. Tako da, no, o tem bom danes razlagala in tudi o tem, kako si mogoče lahko mečkam pomagate takrat, ko veste, da pač s hrano ne zmorete, tudi s prehranskimi dopolnili, ker ne nazadnje, jaz sodelujem s podjetjem Neolife zdaj že 31 let in pol, kmalu bo 32 let. Začela sem pri 22 letih,
In dejansko je bilo tako, da nisem verjela, da lahko prehranska dopolnila pomagajo. Ko sem pa videla pri sebi, da na podlagi formule 4, ki ima noter kombinacijo za izboljšanje krvi, kot je železo, baker, B12 vitamin in C vitamin, se je meni izboljšala kri v parih tednih, prej sem pa leta in leta imela težave s slabokrvnostjo. Pač tako, wow, deluje. No, tako da to je današnja tema, ampak preden se poglobimo v te teme, je tisto, kar je osnova res pomembno, je to, da razumemo. Čustva vplivajo na naše fizično telo. Slej ko prej se vsak od nas sreča s tem, da čustva bolijo in da je čas, da se poglobi v svoje čustvene rane, da počisti kakšno zadevo, da odpusti oziroma da da čez težavne odnose sočutje. V glavnem, tudi s tem se ukvarjam, ker sem šla čez svoje brzice življenja in dejstvo je, da kar sigurno razumem in vem, da vsi tisti, ki ste z mano, ki delate, ki sledite te zadeve, kar jaz delam, veste, kakšne spremembe so se naredile v vašem življenju, ko ste šli iz nizko vibrajočih čustev, kot je razočaranje, krivda, sram, obup, a ne, neki programi družine, ko ste rekli, pač ne smem govoriti tako, kot mislim. Bo preveč mogoče, ko rečeš, pa še kaj naprej, pa o, še kaj naprej, v glavnem. Ko enostavno rečeš, zdaj pa dovolj in greš naprej, ampak v glavnem tako zelo po brutalno narediš res. In takrat, ko se odločiš, da boš pač v teh lepih čustvih in da boš dejansko se družil z ljudmi, ki ti dvigajo razpoloženje. In da vsi tisti ljudje, ki ti povzročajo krivdo, ki ti kažejo, da nisi dovolj, da nisi to, pač jih puščaš za sabo, ker vidiš, da ti drugega ne naložijo kot en kup svoje teže. Tako da v glavnem. Ja, glejte, jaz obožujem risanke, ampak jih res obožujem, ker imajo tako sporočilo. Recimo, če pogledamo Peter Pana, ne? Peter Pan, njegovo sporočilo: misli vesele, misli in boš letel. In potem Peter Pan odraste, postane realen, se poznate tisti film, ne? O Petru Panu, postane realen, hodi v službo in pozabi misliti vesele misli. Pozabi biti otroški. In dejstvo je, da ja, prevečkrat preveč odrastemo, ne? In postanemo preveč zaskrbljeni, enostavno, ne glede na to, kaj se dogaja. Kdo je ta hudobni gusar v vašem življenju, je pač treba vseeno pustiti, dati fokus drugam, enostavno usmeriti svoje misli v pozitivne rešitve, dovolj, da ti angeli pošiljajo sporočila. Če najdeš prešček, pa rečeš, wow, angeli mi sporočajo, vse bo v redu. Jaz, če vidim registrsko številko, ponavljajoče številke, recimo danes, ko sem se peljala domov, sem dobila sporočilo. Avto pred mano je imel sporočilo, je imel številko 7777. In to je angelsko sporočilo, zaupaj, končni rezultat bo presegel vsa tvoja pričakovanja, nahajaš se na pravi poti. Pač izkoriščam vsako priložnost za biti bolj pozitivna in bolj zaupam, ker lejte, vsak ima v svojem življenju sigurno priložnost, da se začne utapljati v negativi. In to je ključ za zdravje, pač pet ven iz negative. No in seveda, kamor vas povabim, jaz imam vsako sredo webinar v živo, svojo skupino, to je v okviru moje šole, več dobite informacij na spletni strani zavestno-ustvarjanje.si. V glavnem, to je moja spletna stran, kjer v bistvu predstavim program moje šole in dejansko s to skupino gremo čistiti podzavestne vzorce. In zdaj bomo delali točno to sredo, jutri bomo šli skozi. Dobro, eno je odpuščanje, ampak bolj bomo šli na sočutje. Sočutje, ki je povezano s tem, da vsak v življenju dela najboljš, kar pač zmore.
No, tako da, v glavnem, to je zdaj za uvod. Zdaj pa pojmo direktno na naše zdravje. Se pravi, dejstvo je, da naše telo ves čas komunicira z nami in ljubezen do sebe se seveda kaže v tem, da spimo dovolj, a jemo hrano, ki nas podpira, a se gibljemo vsak dan, a pijemo dovolj vode in predvsem, a izbiramo pozitivne odnose in pozitivne misli. Dobro, vedno ne moremo izbirati samo pozitivnih stvari, tam, kjer ni pozitivnosti, pa če enostavno rečemo, ok, kakšna je moja lekcija, kakšna je moja šola. No, lejte, moja Karla je prišla pogledat, no, daj se pokaž, zdaj bo mal sitna in se potem parkira k meni na kolena in ona vztraja, ona je z mano. Pač mačke so neverjetna energija. Kot veste, jaz imam dve mucki, pa dva kužka imamo, pa 10 kokošk, pa enega petelina, pa celo farmo imamo. No, tako da, v glavnem, to je pozitivna energija. No, zdaj pa pojmo pogledati znaki pomanjkanja. To vprašanje, ki ga mi zastavlja gospa, kako naj si pomaga pri tako zanimivi kombinaciji, se pravi, njeno telo ne prebavlja glutena, se pravi, tukaj vnetje na celični ravni, ona ima preveč homocisteina v telesu in bom takoj naprej razložila, kaj je ta zadeva. Enostavno vnetje. Potem naprej, občutljivost telesa na sladkor, manjka ji kroma, manjka ji B vitamina, vlaknin, potem ima šibke nohte, seveda, ker ima pomanjkanje B vitamina, ima šibke nohte, pa ima vnete dlesni, problem s probiotičnimi bakterijami, pomanjkanje silicija, tudi kolagena premalo, slaba koncentracija, pomanjkanje B vitamina, pomanjkanje dobrih maščob, pomanjkanje kalcija, magnezija. Potem uhaja ji voda, to pomeni, da ji beljakovine se razgrajujejo v telesu in da njeno telo ima premajhen vnos beljakovin, tudi premalo C vitamina in ne zmore tvoriti kolagena. V osnovi se prehitro stara in zaradi tega se razgrajujejo beljakovine. No in zdaj to je pa druga gospa, ki je pol vprašala, kako si pomagati pri suhi nožnici v meni. Seveda spet prevelika oksidacija in preveč stresa, preveč vsega. V glavnem, predvsem preveč tega le homocisteina. In o tem bom zdaj mečkam naprej razložila, da boste videli, kako je tale zadeva zanimiva in kako je potrebna in kako je prav, da razumete, da je to naravna snov, ampak po drugi strani, če imaš pa preveč, te pa enostavno sesuva. Kako sem jaz prišla do tega homocisteina? Pač se sem bila na predavanjih in sem poslušala o tem, ampak enkrat me je gospod poklical in začne svojo zgodbo s tem, da je pred kratkim umrla njegova žena, da je skrbel za ženo in od tistem ga izvil in je enostavno odložil, telefon je začel jokati. In je še v tistem, vem, da so bile moja dekleta v kopalnici, grem tja pa rečem, jo, in dedek je klical, pa jokati je začel, pa jo, meni je to hudo. In tako pač so komentirale, se spomnim, mi smo bile takrat če v Škofji Loki, reče ena, o, pikec, jo, jaz ga bi kar objela. V glavnem, čez par dni me ta gospod pokliče in pravi, meni se je sanjal. A veste, kaj se mi sanjal? A veste, kaj je homocistein? Sa nekaj, seveda, vem, kaj je homocistein. Rekel, meni se je sanjal, da morate napisati knjigo in v tej knjigi razložiti, kaj se zgodi v telesu, če je preveč homocisteina. In dejansko sem da takrat ravno v procesu pisanja druge knjige, ko ima življenje žur, in točno to sem že dejansko pisala v tej knjigi. No, in zdaj bomo to pogledali. Se pravi, homocistein je snov, ki v telesu povzroča vnetja na celični ravni. To je v bistvu na ta način, kot da bi, če si predstavljate, zdaj je jesen in so vlažne veje odzunaj, dobro, je lepa jesen, kakorkoli obračamo, ampak no, sej tukaj na Krasu je čudovita suha jesena, ne? Če pa pogledamo Ljubljansko kotlino, pa zna biti tudi taka zamegljena, vlažna, neprijetna. V glavnem, če greš zdaj le v Ljubljanski kotlini, ki je že tako ali tako vlažna, nabirat veje, dračje za kurt pač v ognjišče,
kaj nastane iz te vlažn, iz teh vlažnih drv ali pa vej. Dejansko nastane en kupenega dima, ampak ni toplote, ker je preveč vlage noter v tem lesu. No in dobesedno na isti način se pa dogaja v našem telesu. Ko imamo preveliko količino tega homocisteina, je preveč vlage v našem telesu in nastaja pač dim, ki se drugače v tem zdravju, mislim, ne morem reči zdravstvenem nivoju, v tem žargonu zdravja reče prosti radikali. Povzroča proste radikale in vnetje na celični ravni. Tukaj jaz sem dala sicer še prej samo tale slajd, ker je tukaj slabša koncentracija. Eno stvar, preden grem naprej, moramo razumeti, kako živci delujejo. Lejte, živec ima izolacijo okrog sebe in tej izolaciji se reče mielinska ovojnica. Ta mielinska ovojnica je ravno tako kot kabel, ki ga imate, noter je žička in okrog je izolacija, plastika. In če imaš načeto to izolacijo, se pravi to mielinsko ovojnico, te začne dobesedno prebijati, ali ti začne delati nek tik, nekaj ti začne trzati, ali enostavno ne prihaja do novih povezav v naših možganih. V vsakem primeru se nekaj dogaja. In mi, če želimo možgansko ovojnico ojačati, potrebujemo omega-3, kalcij pa magnezij. To je za vse tiste, ki imate slabšo koncentracijo, se pravi omega-3, kalcij, magnezij, potrebujete B12 vitamin, se pravi tukaj Provitality Plus, bi bilo najbolj enostavno, se pravi, Provitality Plus ima že tako ali tako omega noter, pa dodate samo še kalcij pa magnezij in imate komplet vso zadevo, ki je potrebna za zmanjšanje vnetij v možganih, v glavnem za povečati to trdnost mielinske ovojnice. No, zdaj pa pojmo na homocistein. Se pravi, homocistein je naravno prisotna aminokislina v telesu, ki jo telo dejansko tvori iz beljakovinske hrane. Se pravi, normalno je prisotna, more biti, ampak kadar jo je pa preveč, takrat se pa zgodijo vnetja. In dejansko je to glavni krivec za povečanje avtoimunih obolenj, kot so srčno-žilne bolezni, kap, Alzheimerjeva bolezen, demenca, sladkorna bolezen, rak. Se pravi, kaj so avtoimuna obolenja? To so vsa obolenja, ki se jih ne moremo nalesti. Se pravi, visok krvni pritisk, če ga ima sosed, ga jaz ne morem dobiti. Če ima sosed demenco, jo jaz ne morem dobiti. Če ima sosed obrabo kolkov, jaz tega ne morem dobiti, se ne morem nalesti. Če ima soseda depresijo, jaz tega ne morem se nalesti. Se pravi, so to nenalezljive bolezni, ki jih telo proizvede samo. In reče, ja, pač to je zaradi tega, ker se telo obrne sam proti sebi. Ne, to je zaradi tega, ker imamo v telesu prevelike količine homocisteina. Zdaj pa, zakaj nastanejo te velike vrednosti homocisteina? Prvi dejavnik, da pride do tega homocisteina, do preveč homocisteina, no, meni se fecla, je zaradi pomankanja vitamina B12. To je ta prva zadeva. Druga stvar, ti manjka vitamina B9, ta tretja B6. Zdaj bomo pa šli pogledati, kje dobimo te tri vitamine. Ker poglejte, če nam manjka teh treh vitaminov, se zgodi, da bomo imeli preveč homocisteina. Zdaj, to je iz knjige, lahko pogledate v knjigo, ko imajo hormoni žur, ali pa ko imajo moški hormoni žur. V teh dveh knjigah sem pisala o teh osnovnih vitaminih in mineralih. No in zdaj, če pogledamo, se pravi, vitamin. In zdaj grem točno na vitamin, pojmo na B9, aj prav. Vitamin B9, ne, tukaj not sploh nisem pisala o B9, ampak B6, recimo. Pojmo na vitamin B6. Se pravi, kdor je kronično utrujen, nerazložljivo potrt, občuti napetost v telesu, je razdražljiv, je raztresen, pozablja, kje so ključi, pokaj je šel v shrambo, ima občutek ohromelosti v rokah in nogah, ima vnetje sklepov, artritis, ima oslabele mišice in mu uhaja voda. Mu izpadajo lase, ima razpokane ustne kotičke, vnetje v čeljustnih kotičkih
in imunsko oslabelost. Se pravi, vitamin B6. Zdaj pa, kje ga dobimo? Rumenjak. Kdor ne je jajc. Jetra. Kdaj ste jedli ta zanka jetrca? Mogoče eden od vas reče, ja, včeraj, enkrat na teden jih jemo. Ampak načeloma, mnogi od nas, tudi jaz ne jem jetrc, pa če jaz ne jem nobenih notranjih organov. Orehi, ja, se bi bilo dobro, se jih imamo v predalu, ampak v zadnjih 2 dneh jih pač nisem jedla. Arašidi, ja, se jih imam doma, ampak jih tudi nisem jedla v zadnjih 2 dneh. Špinača, v skrinji je, ampak jo nisem jedla. Čakaj, zelje, se smo ga jedli 3 dni nazaj, neoluščen riž, ne, v nedeljo smo jedli pač ta bel riž, žitni kalčki, nisem jedla. Ok, kje pa pol dobiš vitamin B6? Pač s pozitivnim razmišljanjem, verjemite, ga ne dobite. Je premalo. Se pravi, to je prva zadeva. Se pravi, zvišane vrednosti homocisteina, zaradi tega, ker ti manjka določenih vitaminov. Potem pa slaba prehrana, nezdrave navade, kot so kajenje, pretirano pitje kave in alkohola, ker vemo, da kava, alkohol izplavljajo ven vitamine, pač enostavno grejo ven. Potem pa dolgotrajno zdravljenje kosteroidi. Jaz nisem zdravstveni delavec, se pravi, to so sredstva za lajšanje visokega krvnega tlaka, črevesnih bolezni, vnetij, kot sta celiakija in Crohnova bolezen, vseh pljučnih, živčnih, kožnih in spolnih bolezni. Se pravi, homocistein se poveča tudi zaradi tablet za zdravljenje diabetesa, sredstev za lajšanje artritisa in zdravil za ščitnico. Se pravi, vsa zdravila, ki na nek način zdravijo neko vnetje, neko stanje, dejansko povečuje vrednost homocisteina v telesu. Potem vrednost homocisteina se naravno povečuje s starostjo, potem pa še stres ga povečuje, prekomerna teža, pomanjkanje vadbe, se pravi nezdrave navade, potem pa naprej. Strogi vegetarijanci, seveda, ker nimajo vitamina B6, nimajo vitamina B9, ne vitamina B12, potem pa vegani, tako ali tako, ker tudi jajčnega rumenjaka ne jejo, ter osebe z aktivnim, zdravim življenjskim slogom, ki imajo v družini avtoimune bolezni, kot so bolezni srca in ožilja, diabetes in rak. Pa se pa človek že malo začne praskati, pa reče, opala, se pravi vse, to so dejansko nenalezljive bolezni. In zdaj čist preprosta rešitev, v osnovi preprosta rešitev za tistega, ki ima vse te težave in ko ve, da bo nekaj mogel narediti, je treba dodati v svojo prehrano iz vsake prehranske, pač iz piramide zdrave prehrane, po eno prehransko dopolnilo. Glejte, jaz vam primere, vam povem eno stranko. Punca je bila stara 18 let in ni želela nikdar se dati gor kopalk, zaradi tega, ker je imela po hrbtu že iz puberteta ven vedno pa take velike gnojne mozolje. In vemo, da pač mozolj nastane pač zaradi nečesa. Drug gospod je imel afte po ustih, velike afte, nič mu ni pomagal, stres mu je samo še poslabšal. In kaj jaz takim ljudem rečem, ko je v bistvu neka taka zelo sistemska zadeva, pač vse narobe, hkrati pa ima eno tako veliko težavo, ki se je ne reši. Treba je dodati prehransko dopolnilo iz vsake kategorije, se pravi, treba je nekaj dati za prebavo, nekaj je treba dodati iz teh žitnih koncentratov, nekaj iz tega, kar je zaščitnih snovi, nekaj beljakovin in nekaj dobrih maščob. In najbolj enostavna rešitev, prav najbolj enostavna, vzem šejk, ker imaš noter vlaknine, ki so za dobro prebavo, ker imaš notri beljakovine, ker imaš notri vitamine, minerale, ki jih dobiš drugače iz polnovrednih žit, in Proviteliti Plus, ker imaš noter 4 kapsule,
In tukaj je omega 3, pa so zaščitne snovi noter, pa so B vitamini noter, pa prebavni encimi so noter in dejansko je vse pač cela prehranska piramida. To je najbolj enostavna zadeva za nekoga, ki razmišlja nekaj, bo mogel narediti, kar nikamor ne pridem. Pač treba je to prehransko piramido nahraniti. No, zdaj bom pa šla bolj podrobno razložiti, da boste razumeli dejansko, zakaj je tako zelo pomembno. Poglejte, naše telo ves čas sporoča, komunicira z nami, ampak mi smo nepismeni. In potem se pogledamo v gledalo pa rečemo, to gub imam, nekaj moram, eno dobro kolagensko kremo moram kupiti, pa se bom mazala, pa bo to pol boljš. Pa ni boljš, no, pač iskreno. Se veste, zakaj? Ker kolagen je treba od znotraj zgraditi. Ker kolagen se gradi iz beljakovin in C vitamina. In če imam jaz beljakovine in C vitamin, pa če imam še E vitamin zraven, pa silicij, to pomeni, da je to vezava in moja koža postane prožna. Zdaj, dobra novica je, dokler si živ, se obnavljaš. To ne pomeni, da recimo, če imam jaz zdaj 54 let, da se moje telo ne obnavlja več. Mogoče mečkam bolj počasi kot pri 20 letih, ampak če jaz poskrbim, da moje telo je čim bolj v ravnovesju, da dnevno telovadim, da imam te zdrave navade, da začnem dan z vodo, da prižgem svečko, da se zahvalim stvarstvu in tako naprej. Se pravi, da poskušam biti čim bolj v miru, čeprav tudi jaz živim pač v razburkanem svetu. In to pomeni, da moje telo vseeno dobi hranilne snovi. Če imam na splošno suho kožo, se pravi, da dam B vitamine, da mogoče vzamem po kosilu Provitality ali pa Formulo 4, pač da dodam mojemu telesu pač nekaj tega, kar potrebuje. Ali pa nekdo, ki ima, pojmo pogledati mečka naprej, recimo, kdor ima recimo pigmentne madeže na svojem telesu, na koži, se pravi, potrebuje predvsem rdeča barvila, vijolična barvila, zelena barvila. Tudi recimo ta rdeča barvila, bom pa mečkaj naprej govorila o teh barvilih, je zelo, zelo pomembno, ta rdeča, to so karotenoid, flavonoid pa kruciferus, to so tri prehranska dopolnila, ki so dejansko na splošno za dvigati imunski sistem. Na splošno takrat, ko je prevelika oksidacija v telesu, se pravi, ko je v vašem telesu prevelika količina tega homocisteina, ja, seveda moram poskrbeti za zadostno količino B vitaminov, ampak pogasiti je treba vnetje. No, zdaj bomo pa šli naprej. No, jaz ne bom šla v podrobnosti znaki pomanjkanja, ampak pogasiti je treba vnetje. Čakajte, zdaj bom pa šla na tisto, kar mi je res pomembno, pa se bom pol vrnila nazaj po prezentaciji. Se pravi, mi moramo razumeti, da na celični ravni povzroča vnetje, pomanjkanje dobrih maščob in oksidacijo, pomanjkanje zaščitnih snovi. Se pravi, zlomna dvojčka staranja in na splošno bolezni in na splošno to, da se poveča homocistein v našem telesu, je pomanjkanje dobrih maščob in zaradi tega grejo vnetja gor in pomanjkanje zaščitnih snovi in spet grejo vnetja gor. Se pravi, mi zdaj želimo pogasiti vnetno stanje v našem telesu. No, pojmo zdaj najprej na dobre maščobe, ker to je ključ do tega. Če imamo mi dobre maščobe, to je prva zadeva, ki gasi vnetje. Vsakršno. A je vnetje v sklepih, a je vnetje v hrbtenici, a se to vnetje oziroma homocistein kaže kot mozoli po hrbtu, ali se kaže kot afte v ustih, rabimo omega-3. Se pravi, omega-3 maščobna kislina je prva, ki deluje na srce, ožilje, na možgane, na pljuča, zavira vnetja v pljučih, se pravi, pred napadi astme, tudi dviga imunski sistem na splošno, tudi proti raku, potem povečuje mišično moč, povečuje kostno gostoto in preprečuje razgradnjo mišic in preprečuje razgradnjo kosti. Se pravi, tukaj govorimo tudi o tem za vse tiste, ki imajo že začetek osteoporoze,
se pravi osteopenijo. In kdor ima na splošno začetek uhajanja vode, povečaj omega-3, da prepreči razgradnjo mišične mase. To je v bistvu ena tista osnovna zadeva, ki jo dejansko potrebuje vsak. Zdaj pa, koliko omega-3? Raziskave so pokazale, da dejansko vsaj 1000 miligramov, no, naj vam še tole razložim, blažijo različna vnetja in poškodbe. To so naravni spodbojevalci tvorbe prostaglandinov. To je pa snov, ki dejansko gasi homocistein. Jaz upam, da nisem preveč kompliciran povedala. Zdaj, če si predstavljate, da vi gasite nek požar, je dejansko to ta voda, ki gasi požar. Tako deluje omega-3. Zdaj pa naslednja zadeva. Danes mi je en gospod, ki ima vnetje, ki si močno pomagal. Ta gospod je prišel k meni tako, mal aroganten tako. Je rekel, veste, jaz sem vse probal, jaz imam tako vnetje na rokah in imam razpokane roke in meni nič ne pomaga. In pač to je šolski primer, ne? Pokanje kože, pomankanje B vitamina pa maščob, pač šolski primer. Sem rekla, pač to je pomankanje, ne? Gospod, malo boste mogli dodati pač vitamine, pa boste iz tega ven zlezel. In se je še kar nekaj pritoževal, sem rekel, pač, lejte, gospod, jaz vas ne prepričujem, da vam želim prodati eno škatlico za 50 evrov, pač mene ne boli, če imate vi razpokane roke in če vam nič ne pomaga. Pač jaz vem, kaj pomaga. V glavnem, gospod je vzel omego, pa formulo, in kar je zanimivo, ne, formulo je vzel točno, omega pa ni, ker je naročil neko akcijo iz ne vem kod, v glavnem, kakorkoli. Pomagal mu je in v glavnem je tako zanimivo, komu je pomagal, ker mu je manjkal B vitamin in celice je imel zapacane. Ne? Me pokliče pa reče, no tako, da boste vedela, sem mogel malo nazaj stopiti, ampak to vaše deluje. Se nekaj pač itak deluje, ne? Se vem, da deluje. Mi bo zmešan in zdaj je ravno sprašal, če lahko neko kombinacijo. Jaz vem, da ko bo tisto svojo omega porabil, bo začel to mojo uporabljati, omega 3 plus, zdaj pa zakaj je ta moja, pač od Neolifea, toliko boljša? Zato, ker ima noter 8 različnih maščobnih kislin. In vi, ko pogledate na omega 3, če jo mogoče kupujete nekje, omega 3 so različne maščobne kisline. EPA, DPA, DHA, ALA in tako naprej. Tukaj smo šele pri 4. Ta naša omega 3 ima 8 različnih maščobnih kislin in to je družina. To je tako družina, veste, kot je mama pa ata, mama kuha, ata pa zna cep drva. Medtem ko ata mogoče zna speči morda samo jajca ali pa še tisto zažge. A veste, se pravi, ni rečen, če jeste omega-3, da ta vaša omega-3 je točno proti vnetjem. Morda je za jetra dobra. A veste, zato je tako pomembno. In jaz imam pri tej omega-3, prav pri tej omega-3 plus, rezultate neverjetne pri vnetju sklepov. Pač neverjetno, kako deluje ljudje, ki so imeli artritis, ko jim je enostavno, ker rečejo, to pa res deluje. In druga zadeva, ta omega-3 ima noter, se pravi, skuša tuna in čuna, in čuni losos. Problem je tuna. Tuna, če nima posebnega postopka čiščenja težkih kovin, boste dejansko vnesli več strupa v svoje telo kot pa dobrih zadev. No, in naš podjetje Neolife ima zaščiten postopek molekularne diferenciacije. In to pomeni poseben postopek čiščenja težkih kovin iz telesa. To so pomembne zadeve, ne? Ker dejansko ni vse zlato, kar se sveti, in nekje, če piše omega-3, ni rečeno, da je tako dobra, ker če nima postopka čiščenja, lahko dejansko vnašate z omega-3 še dodatne strupe v telo, sploh živo srebro. No, zdaj pa pojmo naprej, se pravi, zdaj smo rekli, zlomna dvojčka, ki povzročata pomankanje teh dveh, povzroča homocistein. Se pravi, in B vitamina, da se razumemo.
Se pravi, pojmo naprej na zaščitne snovi. Zdaj vam bom pa razložila proste radikale. Zdaj vam razložim, kdo je prosti radikal izmed ljudi. A poznate kakšnega tečnega, zoprnega človeka, ki enostavno teži vsem po spisku, ampak potem ima pa ženo, ki ga, ki mu reče tri besede in postane mucek. No, to je primer prostega radikala. On, dokler nima te žene zraven, da ga spravi v ravnovesje, je tečen. Ko ima pa ženo zraven, se pa postavi v ravnovesje. No, in v glavnem, ogromno ljudi je prostih radikalov. O tem lahko preberete v knjigi od Brusa Liptona, to je celični biolog. Napisal je knjigo Učinek medenih tednov. Prav razlaga o tem, kako v bistvu so ljudje prosti radikali in kako pomembno je, da delaš na sebi in postaneš žlahtni plin. No, v glavnem, zdaj pa, če gremo pa na proste radikale na celični ravni. Poglejte, prosti radikali se povzročajo, so v našem telesu normalno prisotni, to je oksidacija. Zdaj, kdor kadi, onesnažen zrak vdihava, pije onesnaženo vodo, še toliko več tega, ima še toliko več prostih radikalov. In zato se jaz vsakič nasmehnem športnikom, ki tečejo ob avtomobilski cesti. Pač. Ti ljudje, če bi vedeli, kakšen zrak vdihavajo, ali pa v megli, nekdo, ki gre športat v megli, pač človek, ti ne veš, da bi več dobrega zase naredil, če bi bil doma na kavču. Pač ne tega delati. Ampak ljudje to delajo, ne, ker mislijo, da je to zdravo. Ne, ni. Teči ob prometni cesti ali pa kolesariti ob prometni cesti, vdihavaš izpušne pline. Pač, halo, tega ne delaš, če imaš znanje, ne? Ja, pojdi kolesariti v naravo, kjer je svež zrak, kjer je pač čista energija, ne pa tam, kjer je onesnaženje. Potem pa naslednja zadeva, sevanje, ki smo mu tako vsi izpostavljeni. Če ne, računalnik ima svoje sevanje, danes imamo vsi Wi-Fi po hiši. Pač dejstvo je, da smo izpostavljeni sevanjem. Potem ultraviolična svetloba, tako povzroča proste radikale, pa že sama presnova v celici, ker v bistvu si lahko predstavljate, da ta celična presnova pomeni, da hrana izgoreva v energijo. Je tako kot peč. Ko zakurš v peč, je normalno, da jedim. Se pravi, že sam ta celična presnova, metabolizem, sama po sebi povzročajo že proste radikale. In tudi na splošno, če imate kakšno vnetje, in tukaj smo spet pri homocisteinu, spet povzročajo proste radikale in vse to povzroča poškodbe na DNK. Zdaj pa kaj to pomeni na dolgi rok? Glejte, ko je poškodovana DNK, pride popačena informacija in se začnejo razmnoževati popačene celice. In to dejansko vodi v bolezen, lahko to celo v raka. In ko imamo mi zadostno količino antioksidantov, ker kaj pa naredi ta antioksidant? Poglejte, podivjani elektron tega prostega radikala enostavno veže nase in ga umiri. Tako kot tista žena, ki tistega tečnega gospoda, ki kar naprej nerga, ki mu reče tri besede, pa postane mucek. Tako se zgodi z nami, ko imamo zadostno količino antioksidantov. Zdaj, zakaj imam tole slikico tukaj? Karotenoid, zaradi tega, ker karotenoid kompleks je pa koncentrat zaščitnih snovi, ki znižajo oksidacijo. No, zdaj bomo prišli mečkaj na predstopno A vitamina. To je predstopna A vitamina. Tukaj v eni kapsuli je koncentrat rdečih barvil iz korenja, paprike, paradižnika, jagodičja. In bomo najprej pogledali, kaj je to A vitamin. Poglejte, A vitamin je normalno prisoten v hrani, ki je ali temnozelene barve ali rdeče, oranžne barve, prisoten je tudi v jetrcih, v jajcih, v mleku, potem v marelcih, nekaj ga je v jabolkih, ampak bore malo, špinača, zelo dober vir A vitamina, predstopne A vitamina, v glavnem. Siri, trdi siri vsebujejo A vitamin. Se pravi, zdaj, če razumemo, da A vitamin ga nujno potrebujemo zato, da se zmanjša oksidacija. Zdaj pa poglejmo ta predstopna A vitamina oziroma A vitamin. Iz teh živil vsebujejo karotenoidne snovi
Iz teh snovi se potem v jetrih proizvede dovolj zadostna količina A vitamina. A vitamin je topen v maščobi. In zdaj naslednje vprašanje. Ljudje rečejo, a pa je možno, da jaz predoziram A vitamin? Pa če ja, seveda, če umetnega ješ, je možno. Če ješ naravnega kot prehransko dopolnilo, predstopno A vitamina ga telo samo izdela in ker ga samo izdela, ga izdela točno toliko, kolikor ga potrebujete. Zdaj, raziskave so pokazale za ljudi, ki preteravajo s svežim korenčkom, brez da bi bilo brez maščobe, ne, ker mora biti maščoba zraven, se dejansko začne razgrajevati mišična masa. Se pravi, udari kontra, ne na plus, ampak na minus. No, zdaj pa pojmo pogledati predstopna A vitamina oziroma A vitamin, na kaj deluje. Pod prvo, na razvoj oči in vidnega polja, že tako ali tako pri dojenčku, in tudi na splošno deluje na oči in vidno polje pri odraslih. Spodbuja rast, razvoj močnih kosti, las in dlesni. Se pravi, komur manjka A vitamina, bo imel šibke kosti, šibke lase, šibke dlesni, pač bo imel šibko rast. Potem deluje na delovanje imunskega sistema, zmanjšuje okužbe, se pravi, imunski sistem dviga, potem varuje sluznico oči, prebavnega trakta in spodnjih organov pred izsušitvijo. Kaj zdaj to pomeni? Ženske, ki imajo težave v meni, A vitamin rabi oziroma karotenoidne snovi. Če imate suhe oči, ja, A vitamin rabite, če imate vnetje želodca, je rabite A vitamin, se pravi karotenoid rabite. Potem vpliva na to, da se telo čim hitreje opomore po stresu, deluje na razstrupljanje na celični ravni in da splošno deluje na nastajanje sperme pri moških. No, in opozorilni znaki, ko ti pa manjka vitamina, pač telo ti zvoni, ti govori, hej, nekaj bo treba narediti. Ampak seveda, ker smo pač malo nepismeni, enostavno ne razumemo. Kronična utrujenost, brezvoljnost, krhki nohti, suha koža, suhi in lomljivi lasje, pojav prhljaja, motnje vida, predvsem ponoči, nočna slepota, tudi očesni pritisk, kronično suhe oči brez solzne tekočine, pogosta vnetja, dlesni, pač nerazložljivo, pač ti ni jasen zakaj, na splošno vnetje sluznic, oči, dihal, želodca, dvanajsternika, črevesja, hemoroidov, na splošno vnetja, tudi ledvic, mehurja, spolnih organov, na splošno ženska hladnost, pri ženskah enostavno spolna hladnost in na splošno neplodnost, tako pri ženskah kot pri moških. Zdaj, če gledamo, kakšen vpliv ima ta A vitamin na naše telo, in seveda nekje smo vsi pač naložili v naše možgane. Ja, tega imaš lahko preveč, pa ti odpovejo jetra. Ja, se tako so rekli za vse stvari, a veste. Tisto, kar je zdravo, je vse, pazi, da ne bo preveč. A veš, če je pa preveč, pa res imaš pa lahko velike težave. Mislim, nič se pa ne govori o tem, kaj pa če je tega premalo? In če je tega premalo, imaš povečano oksidacijo. Če imaš povečano oksidacijo, imaš povečana vnetja. Če imaš povečana vnetja, pojmo na začetek, imaš povečanje homocisteina. In si tam, a ne? Dejansko, in potem pride do tega, da imaš dejansko po celem telesu same težave. Se pravi, kaj vam priporočam v tem primeru, če imate vnetja v vašem telesu? Pač začnite s tremi karotenoidi na dan, tri karotenoidi, in začnite s tremi omegami. To dvoje, tri pa tri. Zdaj pa verjetno ste, če me večkrat poslušate, pa pol rečete, ja, ampak omega tri ne smeš jesti same, drugače pač oksidira. Ja, sej omega tri je maščoba, karotenoid je pa v maščobi topni antioksidant in dejansko karotenoid deluje na to, da omega tri ne oksidira. Dejansko to dvoje lahko jemate skupaj, sploh takrat, kaj bi jaz naredila v tem primeru, pri tej gospe, ker je napisala, da ima toliko vnetij, da ima toliko sesut. Jaz bi začela s tremi omegami,
tri karotenoidi na dan, pa vzela bi Pro Vitality Plus. To bi jaz naredila. Tisto osnovo, verjetno bi še kaj, ampak v glavnem, tisto osnovo bi vzela in bi dejansko zajezila vnetje na celični ravni in bi s tem šele dovolila, da se telo začne obnavljati. Zdaj bomo pa mečkam še pogledali naprej. Tisto, kar je večkrat govorimo o trojčku, kar tukaj je pomembno, trojček, trojček, pa rečem trojček, bi uporabila trojček, se pravi. Rdeča barvila smo zdaj predelovala, ne? To je, se pravi, deluje na maščobni del celice, to je v bistvu rdeča barvila, to je A vitamin. No, potem pa obstajajo vijolična barvila, temu se reče flavonoidi, delujejo na vodni del celice in potem so še zelena barvila, to so pa križnice, ki delujejo na celično jedro. Pojdimo zdaj najprej flavonoide pogledati. Flavonoidi, to so, se pravi, vse, kar je vijolično. Tukaj je C vitamin iz limone, tukaj je grenivka, tukaj je grozdje, se pravi, brusnice, robidnice, vse, kar je borovnice, vse, kar je temno-zelene barve oziroma vijolične barve. Bezeg, potem terjak, vemo, da je to kuhan bezeg. Bezgove jagode, da si čaj kuhaš iz tega, potem lahko si pripravite jagode akaji, jih jeste, lahko si pripravite čaj iz brusnic. Vse to so flavonoidi. Flavonoidi delujejo in spodbujajo obnovo veznega tkiva. In zdaj raziskave so pokazale, da za 90% upočasnijo rast rakastih celic. Neverjetno, neverjetno. Flavonoidi, tega na splošno premalo zaužijemo in sploh takrat, ko imate neko vnetje, bi mogli pač več flavonoidov. To C vitamin, če ga kupujete drugje, če ne vzamete tega mojega C vitamina, ne, pač mojega. Pač po 32 letih, ko sem pri podjetju Neolife, že lahko rečem skoraj moje, ne, čeprav je to od podjetja Neolife, je C vitamin z dodatkom flavonoidov. Zaradi tega, ker C vitamin se veže samo, če ima zraven flavonoide, v bistvu C vitamin v naravi nikdar ni sam brez flavonoidov. Tako da to deluje tudi proti vnetjem, ampak deluje na vodni del celice in pa imamo pa tukaj še križnice, se pravi, to so pa zelena barvila iz zelje, repe, kolerabe, zelene, redkvice, peteršilja. Bolj kot je grenko, več ima teh žveplovih spojin. Se pravi, v vseh teh živilih se nahaja snov, ki se imenuje sulforafan, to je v osnovi žveplova spojina, ki deluje na to, da v celici deluje kot lebdeči papir in nase veže strupe, proste radikale. Se pravi, nekdo, ki ima preveč vnetij ali pa ki ima raka, bi lahko poskusil s karotenoidi, mi temu rečemo trojček, karotenoidi, flavonoidi pa kruciferus in se jemlje 3, 2, 1 na dan. Tako. In to tudi v katalogu noter piše. No, tako da, lejte, zdaj raziskave, ki so pokazale Japonci, se dejansko lahko pohvalijo z najnižjo obolevnostjo za rakom na svetu. In zdaj, če gledamo, kje je največ tega notar, tega surforafana, tega žveplova, lejte, ko greste suši jesti in dobite wasabi, ker veste, kako fajn zapeče. Wasabi, to je kitajski hren. To je odlična zadeva, ki dejansko deluje na to, da se zmanjšajo vnetja na celični ravni. Pač, ne, pejte večkrat na suši, mogoče. Malo reklame naredim. V Trstu imajo tako dober suši in imajo par restavracij, ki je tako all you can eat. Noro dobro je. Pač itak poješ preveč, a ne? Ampak je noro dober in dobivaš sojo na omako, pa ta wasabi in ga lahko poješ, kolikor hočeš. Tudi to, da imaš razžrta usta. Pač noro dober je. Pač, jaz obožujem suši, res ga obožujem. No in zdaj, če gledamo noter, kje še dobimo te zaščitne snovi,
Imamo kitajsko zelje, brokoli, cvetača, brstični ohrovt, na splošno zelje, hren, kodrasto zelje, gorčica, redkvice, repa, vodna kreša. Pač vse to vsebuje te zaščitne snovi. Čim več tega pojete in boste vedeli, kako se boste dobro počutili. No, zdaj pa še ena zadeva, ker prej sem, zdaj grem spet na začetek zgodbe. Prav. Se pravi, začetek tega predavanja smo imeli. Kako si pomagati čakaj, bom sem dala tle, a ne? Ko imamo preveč občutljivost telesa na gluten, se pravi, je vnetje zadaj. Preobčutljivost telesa na sladkor, se pravi, na splošno pomankanje B vitamina pa kroma. Dajmo pogledati, kaj bi nekomu priporočila v tem primeru. Pa če vzem Provitality ali pa formulo, a ne? Pa imaš šibke nohte, pa če vzem formulo, imaš vnete dlesni, ja, imaš preveč homocisteina, smo rekli, rabiš omega, karotenoid in bi bilo pametno pač dodati še zraven, se pravi, formulo 4, se pravi, B vitamine je treba, ne? Pa imaš nezadrževanje vode, pomankanje kolagena, se pravi, treba dodati dobre beljakovine, predvsem pa treba poskrbeti za zdravo prehrano. Pomankanje A vitamina, suha nožnica. No, in v glavnem, zdaj, če pogledamo vse skupaj, gledajte, čakaj, je spet prišla na okrog. Pač, neverjetno je tale naša mucka. Se pravi, pokrite celo prehransko piramido in Provitality Plus pa še sta tiste najbolj preproste rešitvi, da boste dobili praktično vse. Zdaj pa, če pogledamo, kaj sem vam danes še želela povedati. Predstavitev vam kar, aha, zdaj pa pojmo malo še na črevesje, ne? Ker, kakorkoli, ti lahko zelo, zelo dobro ješ, ampak če imaš že na splošno vnetje v črevesju, v želodcu, enostavno se zgodi, da nikamor ne prideš, kar je treba pač vnetje pogasiti. Se pravi, tukaj, če imaš vnetje, boste začeli s karotenoidom, ne? Zaradi tega, ker karotenoid obnavlja sluznico in zajezi vnetja. Če imate vnetje želodca, da vas vse peče, karkoli zaužijete, dajte dodati še kruciferus, ker so raziskave pokazale, da ljudje, ki na dan pojejo eno glavco brokolija, se jim zmanjša vnetje v želodcu in dejansko potem lažje zaužijejo tudi vse ostale hranilne snovi. Se pravi, eno glavco brokolija lahko pojeste, pa zraven dodate še kruciferus. Tako da tukaj je treba začeti. In naslednjo zadevo, na kar mogoče premalo poudarka, ampak vsekakor zelo potrebno. Mi potrebujemo ogromno vlaknin v naši prehrani. Potrebovali bi 35 gramov vlaknin na dan, povprečen človek približno polovico zaužije. In razlikujeta se dve vrsti različnih vlaknin. Ene so topne v vodi, druge so pa netopne. In tiste, ki so netopne, tiste delujejo na čiščenje črevesja, to je v bistvu netopna, je celuloza, pa utrobi, pa tudi lignani, to je v bistvu snov, ki jo dobite drugače v lanenem semenu, pač ta gosta snov. No, lignani pa dejansko delujejo celo na proizvodno, na lajšanje simptomov mene. In to je vlaknina. No, zdaj pa pomislite. Druga zadeva pa, netopne oziroma vodotopne vlaknine, so pa tiste, ki delujejo, so take želatinaste, pa delujejo proti vnetjem, proti holesterolu in delujejo na raven sladkorja v krvi. Se pravi, ta gospa na začetku, ki je spraševala, je občutljiva na sladkor, pa na gluten. Vse lepo in prav, ampak ne doda vlaknine. Zakaj? Ker bo zmanjšala vnetje spet na celični ravni. Vlaknine so sploh te netopne, hrana za dobre bakterije in delujejo na to, da se pač hrana, oziroma da se bakterije lažje razmnožujejo. In v glavnem, ko imamo mi zadostno količino vlaknin, tudi nivo sladkorja ostaja v ravnovesju in s tem se res dobro počutimo. Zdaj vam pa povem, kaj jaz preizkušam zdaj na sebi.
Vlaknine v prehrani so tako zelo pomembne, zato ker znižujejo raven sladkorja in občutek lakote. Zdaj pa jaz sem nagnjena k temu, da sem lačen človek, da rada jem. In sem prišla do zaključka, zdaj sprobavam, kdaj meni najbolj delujejo vlaknine, če jih vzamem med obrokom, po obroku, zvečer, zjutraj. In sem prišla do zaključka, da najboljš, ampak prav najboljš je, če zjutraj na tešče, ko popijem tiste dva kozarca vode, vzamem zraven eno tabletko telih vlaknin. Da vam povem, kakšen rezultat je. Se pravi, zjutraj, ko vstanem, popijem dva velika kozarca vode, se pravi, okrog 6 deci pa pol vode popijem in zraven vzamem eno tabletko tega le fibra. In potem grem telovaditi, naredim tibetanske vaje in ne vem, čez eno uro približno imam potem zajtrk. Vam povem, da na ta način sladkor ostane v ravnovesju. Čakajte, vam bom pokazala, kaj to pomeni, če sladkor ostane v ravnovesju. Ko sladkor ostane v ravnovesju, dejansko vpliva na to, kar je sladkor v ravnovesju, da recimo, ko pojem naslednji obrok, pomeni, da dejansko ostane sladkor oziroma te vlaknine nabreknejo v črevesju, dajo volumen črevesju, vplivajo na občutek sitosti in predvsem na to, da hrana, ki jo zaužijem za zajtrk, se počasi sprošča v energijo in imam dolgotrajno energijo. In zdaj jaz vem točno, kje je moja šibka točka. Glejte, v knjigi Montinjakova prehrana sem prebrala, da lahko za zajtrk tudi nekdo, ki ima težave z prekomerno težo, začne zjutraj zajtrk z žemljicami, z ogljikovimi hidrati in zvečer pač je čim bolj z beljakovinsko hrano. Tudi v drugi knjigi, Spimo in hujšajmo, piše o tem, da zjutraj začneš pač žemljice jesti, zvečer pa ješ beljakovinsko hrano. Jaz sem to probala, pač pri meni ne deluje. Jaz sem začela dan z žemljicami in sem čez 2 ure, jaz bi šla nazaj spat, jaz sem bila mrtva. In sem prišla do zaključka, da pri meni pač to ne deluje. Da deluje, da moram zjutraj poskrbeti, da sladkor ostaja v ravnovesju, in ko imam sladkor v ravnovesju, se cel dan dobro počutim. In poglejte, kaj je ključ? Vlaknine. Vlaknine na prazen želodec. Ko vzameš na prazen želodec, najprej vlaknine in potem ješ zajtrk čez 1 uro, dejansko črevesje ima že informacijo, da je dobil nekaj, se pravi, že ta volumen in potem hrana, ki jo zaužijem, se bolj počasi sprošča v energijo in potem tudi, če pojem kakšen prekršek ali pa karkoli, sladkor še vedno ostaja v ravnovesju. In vam povem, da je to pač zame eno tako veliko odkritje, tako wow, in kako dobro se počutam. In dejansko, to je zdaj s temi tabletkami, ena tabletka fibra na dan, zjutraj pri prvem kozarcu vode. Pač to je nekaj neverjetnega. Zato, ker sem pač občutljiva na sladkor v živilih in kakor pojem nekaj preveč ogljikovih hidratov, v meni že pade sladkor in je tako, brez energije. Pač, ko bi me nekdo ugasnil. Tako zelo so pomembne vlaknine. Tako da, zdaj seveda, jejte čim več zdrave hrane, dajmo samo še toliko pogledati, preden bomo zaključili, recimo, začnite uporabljati brinove jagode. Aha, tole je brinje, tole so pa borovnice. No, predvsem mi ramo brinove jagode. Tako, brinje, zakaj je brinje tako pomembno? Brinove jagode lahko žvečite in začnete s 4 jagodami, pa naslednji dan 5 jagod, pa naslednji dan 6 jagod, pa vsak dan po eno jagodo več. Se pravi, dokler ne pridete do 16 jagod, 17 jagod na dan, potem pa greste nazaj po eno manj in to je kura za približno en mesec. In vam povem, da rezultati tudi pri mojih strankah, ki so imele vnetje želodca, vnetje jeter, ki jih je bolelo tako na desni strani, se je vnetje močno zmanjšalo. Zato pač uporabljajte to, kar je iz narave, ne? Ker se prehranska dopolnila so
prehranska dopolnila. Tam, ko ne moreš s hrano, dodaš prehranska dopolnila, ali pa ko je telo že tako opustošeno, si pač pomagaš še s prehranskimi dopolnili. In druga zadeva, uporabljajte zelišča, uporabljajte zlato rozgo, ki je metla za notranje organe, uporabljajte rmanovo tinkturo, ne nazadnje za notranje organe, uporabljajte rmanov macerat, ki je namočen v olju za kožo, za čiščenje make-upa, za suho kožo na petah. Uporabljajte, ne vem, žajbelj, recimo, žajbelj, ki vemo, da povsod piše, da žajbelj je strupen in tako naprej, in da tega ne smemo uporabljati. Ja, zato ker vse tisto, kar je dobro, so označili, da je strupeno, a ne, da je stran od tega. Ampak dejansko prav žajbelj je recimo za menopavzne vplive, je potrebno piti žajbljev čaj. Da ne govorimo o pelinu za razstrupljanje telesa, za omamt, recimo gliste. In enkrat sem bila na policijski akademiji, sem enkrat imela predavanje in razlagam o pelinu. Kako v bistvu pomemben pelin in kako v bistvu pelin kot pelinkovec ga ne bi smel piti tako na zoba, veste, zaradi tega, ker vsebuje živčni streptojon. Ampak je pa dober za gliste. In narediš, a veste, kako piše v starih knjigah? Da dejansko, kdo ima težave z glistami ali pa otroček, ki ves čas toži, kako ga boli trebušček, daš, nakapaš pelinkovec na vato in nalepiš to vatko na popek. To piše v knjigi, eno knjigo imam iz leta 1887. V glavnem. In malo prehitro razložim tem policajom o tem, kako pomemben je pelin. In sem rekla, in potem pelin, pač nalepiš pač ta pelinkovec na popek in to deluje. In dvigne en policaj roko pa reče, a to mislite celo flašo? Cela dvorana se je smejala, pač ja, to lahko reče samo policaj za moje pojme. Ne nalepiš flašo na popek, ampak jo nakapaš na vatko in potem nalepiš to na popek. In to pač deluje proti glistam. Kako deluje? Omami gliste, ker ima živčni streptojon noter in ta živčni streptojon omami gliste, da jih potem lažje izločimo iz telesa. Tako da, ja, danes en kupenih informacij, nobenih vprašanj, kot vidim, nisem imela. Zdaj, če imate kakšno vprašanje, me vseeno vprašajte. Drugač pa zdaj, za danes bom zaključila, ker je 1 uro tega predavanja in bomo drugič mogoče šli mehen več razložiti o nihanju sladkorja, o hrani za da pač tudi za hujšanje, kako kombinirati hrano, v glavnem. Še marsikaj imam zapovedati o tem zdravju, kako naše telo se je zmožno pozdraviti samo. Ja, takrat, ko ne gre s hrano, si malo pomagamo s prehranskimi dopolnili. Če prehranska dopolnila ne pomagajo, si pomagamo pač z medicino, ampak dejstvo je, da pomagaj si sam in Bog ti bo pomagal. Ne? Se pravi, pomagaj si sam in zdravnik ti bo pomagal. No in naj zaključim še mečkam s pozitivnim mišljenjem. Zdaj, če gledamo, kaj je res pomembno, kaj si ljudje sploh želimo. Lejte, ljudje smo v osnovi zelo podobni. Želimo si biti mirni, srečni, želimo si biti zdravi, želimo imeti blagostanje, na splošno zadovoljstvo, sploh v družini. Dejansko za vse ljudi imamo približno enake stvari, ki so pomembne. In na kar sem res, res ponosna in sem zadovoljna, da so me povabili k podjetju Neolife leta 93, ko sem iskala nekaj kot dodaten zaslužek. In mogoče za vse tiste, ki bi radi imeli večji popust, ne vas povabim, lahko se včlanite v mojo skupino in lahko v četrtkih imamo posebna šolanja za to mojo skupino. A veste, kako čutim? Vzgajam, učim novodobne zdravilce, zdravilke. Ker verjemite mi, da se bomo vedno bolj vračali k naravi in verjemite mi, da znanje, ki ga boste imeli in to je nekaj, kar vam bo dejansko prišlo še tako, tako prav
In v četrtkih imam šolanje za to mojo skupino. Edini pogoj je, da ste včlanjeni v podjetje NeoLife. Zdaj, kako se včlanite, pač napišete mail. Tudi tistemu, če vam je nekdo posredoval tale video, v glavnem, in imate potem lahko 25% popust na prehranska dopolnila, za sebe najprej mogoče, pa potem mogoče za svojo družino. Ja, veste, vsi ljudje smo taki, tisto, kar je dobro, slej ko prej boš nekomu boš povedal, jaz sem imela slabo kri, meni je pomagal. Pač ne rabiš imeti toliko znanja, ki ga imam jaz, ker pač jaz to delam že toliko časa in je normalno, da imam znanja, ne? Ampak gre se za to, da vidiš, da res nekaj pomaga. In zdaj druga zadeva, skoraj pač 95% ljudi uporablja že neka prehranska dopolnila in na žalost je v svetu prehranskih dopolnil ogromno, ogromno škart robe. Pač na žalost, se veste, ta pohlep in na čemer sem jaz absolutno navdušena in hvaležna, doktor Arthur First, to je doktor Arthur First, je tale gospod, on je zasnoval v 70-ih letih znanstveno-svetovalni odbor našega podjetja in je dejansko raziskave, ki jih je dognal, formule, ki jih je sestavil skupaj, ki so za razstrupljanje potrebne, jih naše podjetje potem izdeluje. Doktor Arthur First je pogruntal oralno kemoterapijo in jaz v mojih začetkih, ko sem začela v 90-ih letih, sem bila deležna tudi njegovih šolanj, s tem, da on je bil profesor na Stanfordski univerzi. Tudi doktor Arijana Karudži je tam predavateljica, imela sem ogromno, ker niti ne štejem, poslušati doktora Johna Millerja. Enkrat se spomnim, mislim, da je prav John Miller. Sem ga pobrala v hotelu in sem ga peljala, smo imeli v hotelu enemu predavanje v Ljubljani in ga poberem in sem ga po poti hotela naučiti, da bo pač po slovensk povedal dober dan, ne? In mu razlagam v avtomobilu, da kako se reče dober dan, ne? In on me pogleda tako po stran pa reče, I don't trust you. In pa če ga bi res lahko naučila, glih kar ga bi hotla in bi potem v slovenščini on nekaj povedal in bi bilo lahko pač karkoli. Tako da v glavnem res sem zadovoljna glede podjetja NeoLife in v bistvu sem imela srečo, da ko sem iskala nekaj za sebe, da sem bila dejansko povabljena v podjetje, ki ima zdrave temelje, ki je v svetu že od leta 58. Pomislite, od 58. Se pravi, bo kmalu kaj to 70 let v svetu. In še vedno ima izdelke, ki delujejo. Jaz dejansko v vseh teh 30 letih nisem prišla do enega izdelka, ki bi lahko rekla, pa halo, kaj se pa zdaj vi greste? En izdelek se ni, recimo, pokvarila kvaliteta. Pač to je meni pomembno, se pravi, ko moja stranka je zadovoljna z enim izdelkom, tudi če bo uporabljala, in jaz imam stranke, tudi že 30 let, bo vedno zadovoljna z enim in istim izdelkom. Veste, to je tista na en način garancija zame, ker je pomembno, da sodelujem z dobrim podjetjem. No, tako da to je povabilo za vse tiste, ki si želite več znanja, več informacij, zato da boste svoje odlično zdravje nadgradili in da ga pač peljete v zrela leta in da enostavno pozabite na utrujenost, na bolezen, da pospešite obnovo in predvsem, da naredite v svojem življenju najprej pozitivno razliko, pa mogoče potem slej ko prej tudi v življenju koga drugega. Tako da to je to. Uživajte, vse dobro vam želim, v glavnem dobro spite. In ne pozabite, da osnova zdravja do sebe je pa dejansko ljubezen in ne pozabite se danes objeti sami sebi in sebi povejte svojim celicam, hvala vam, rada vas imam, čudovite ste in zdaj grem spat in se boste obnovile in zjutraj se bom zbudila bolj mlada, bolj vitalna in z več energije. Pač naše celice nas slišijo. Tako da uživajte. Vse dobro vam želim in lahko noč.